Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jana Morel in Miha Deželak drživa štango Denisa Avdićova. Ste bi ful pasalo, da bi rekla, ob kateri pleša Andrej Stare. Mogoče naslednji, čeprav. Lani je doktor Research povedal, da se nekaj novega dogaja. Opazili smo, da je vaša izbranka. Zdaj, a je doma kaj tren zaradi te meje, Piranski zaliv? Najprej naj povem, da je samo pol dalmatinka, njen oče je doma z Logatca. Ne? Kar se pa tiče meje v Piranskem zalivu, jaz glasbe v jeziku te države, ki nam gre na živce, ne poslušam, dokler ne bo rešena ta meja v Piranskem zalivu. Predstavljate si, da ste na polnem stadionu, ste na svojem komentatorskem mestu, ampak komentirate pa naslednje dogodke. Prvi dogodek. Lea Sirk v pričakovanju Eme. Lepo zdrav z finala rumenega tiska iz Nove. Lea Sirk v pričakovanju Eme, ja. Jaz bi izjemno, izjemno želel, da bi zmagala. Seveda pa bo za to potrebno marsikaj, da bo oblečena tako lepo, kot je bila v zadnji reviji Novisto črno obleko, ki je nekoliko prosojna, morda bi še več prosojnosti bilo umestno. Potem je zmaga zanesljiva in mislim, da bi lahko na Emi premagala vsaj predstavnika Azerbejdžana in pa Kosova. Jan Plestenjak se vrača oktobra. Pozdravljen, Jan Plestenjak. Ja, tedni sem ga srečal v Dobrni v družbi z Ferjem Lajnčkom in po moje bo napisal kakšen krasen sonet v magistralah. Torej, komaj čakam, da se Jan Plestenjak vrne, če ne prej, na žarometih, sicer pa oktobra meseca. Hvala še enkrat, ker si prišel in kaj? Tudi vam. 9. januar 2019 se spet vidimo. Absolutno da. Je že napisan, star je to da. Fantastično! Radio 1. Še več zabave. Na Radio 1.si.